Derbi kroga med Mariborom in Domžalami se je končal z neodločenim izidom 1-1. Veliko bolj zadovoljni s točko so zagotovo gostje, ki so zadetkom Tadeja Apatiča izenačili šele v 93. minuti. Predtem je boljšo igro vijoličastih z vodilnim zadetkom na tekmi kronal Robert Berić. Vsekako šok, vsi smo razočarani, ker so nam vzeli to zmago v zadnjih sekundah, ampak dobro, tak je pač nogomet. Mi smo tudi njim vzeli doma, isto v zadnjih sekundah in izgleda, da se nam je to vrnilo in to je to. Jasno je, da ko dobi zadetek, tako, v takem trenutku, kot smo ga mi danes, človek ne more biti zadovoljen, vendar bi tudi to mogo med pravim trenutku tekmi tudi zadeli, takrat smo imeli neko energijo za vstopom novih igralcev, vendar nam potem ta epizoda na koncu tekme ni šla na roko, na žalost. Mi smo apsolutno zadovoljni sa neodločenim rezultatom nasploh, ko zabiješ gol v zadnji minuti. Zadetek v zadnjih sekundah tekme je začinil derbi, tudi trenerja pa sta bila različnih mnenj. Gostujoči je prepričan, da je točka zaslužena, medtem pa je trener Maribora tekmo videl malce drugače. Po vsemu videnom moram reči, da je apsolutno zasluženo neodločeno in mi smo dejansko veseli. On vidi tako kot vidi, jaz mislim, da bi si mi zmago zaslužili danes. Mislim, da smo za zmago naredili več kot oni, kljub temu, da nam je bilo, kot sem rekel, zelo težko proti nasprotniku, kateri je imel enega napadalca, ostali so se pa zelo hitro zaprli, to so delali tudi na prvi tekmi. Maribor je niz neporaženosti podaljšal na 24 tekem, gol pa dobil po 668 minutah. Razlika med vodilnima tako še naprej ostaja 6 točk, Mariborčani v soboto spet igrajo pred domačo publiko, tokrat v Ljudski vrt prihaja osmo uvrščeni Kranjski Triglav.